Pozdravljene, predrage veseljakinje in dragi veseljaki in seveda tudi malo mlajši veseljački. Dobrodošli v oddaji Valček, naš je kralj. Z vami sem Barbara Imperl in obljubim vam, da je za vas naše uredništvo pripravilo šopek šestih najlepših valčkov. Začnimo z valčkom, ki ga je za svojo hčerkico zaigral Matej Banovšek iz Reč pri Slovenskih Konicah. Rodil se je 7.8.1985 v Celju. Osnovno šolo je obiskoval v Slovenskih Konicah, šolanje pa nadaljeval v Celju kot prometni tehnik. Ker sta se že Matejeva starša ukvarjala z glasbo, ga je ta spremljala že od zibelke. Svojo prvo harmoniko, ki je bila klavirska, je dobil, ko je bil star 2 leti. Pri 4 letih mu je prve takte pokazal oče, ki je prav tako igral harmoniko v svojem ansamblu. Oče mu je na začetku dejal, da ne bo nikoli mogel igrati, ker ne zna poslušati in ima predebele prste za harmonikarja. Kmalu je Matej očetu dokazal, da ima potencial in svoje harmonikarsko znanje začel pridobivati pri gospodu Branetu Klavžarju. Tam je nadaljnji 2 leti pridno treniral in se tudi udeležil zlate harmonike Ljubečne ter osvojil srebrno plaketo leta 1997. Leta 1998 se je Mateju vzbudila želja po igranju v ansamblu. Še isto leto je pričel igrati v zasedbi Fantje izpod Rogle. Z omenjenim ansamblom se je udeležil številnih nastopov in z njimi leta 1999 pokazal tudi na Alpskem večeru. Nato so prišla nora pubertetska leta in Matej je harmoniko postavil v kot. Po 4 letih premora je Mateja ponovno zagrabila želja po igranju harmonike. Leta 2005 je ustanovil zasebno glasbeno šolo diatonične harmonike Banovšek, v kateri se je zvrstilo že ogromno harmonikarjev, ki so dosegli že izvrstne rezultate. V letu 2007 se je Matej udeležil svetovnega prvenstva Streising v sosednji Italiji, kjer mu je za zmago zmanjkalo 0,4 točke in tako je postal svetovni podprvak 2007. No, pa prisluhnimo in si oglejmo Matej Banovšek, valček za Tjašo. Thank you.
Jaz sem prepričana, da je Tjaša zelo ponosna na svojega očeta, ki je posvetil tako lep valček. No, ko sem bila pa jaz nekje njenih let, sem bila čisto navdušena nad harmoniko in ker sem tako uživala ob poslušanju narodno-zabavne glasbe, so mi podarili tako malo zeleno harmoniko. No, žal nisem bila tako nadarjena kot Matej Banovšek in sem se po nekaj tednih otroške vaje, to je tisto, ko pojma nimaš in kar nekaj tipkaš, odločila, da se kar usedem na njo. Rezultat, zvita harmonika, ki se je potem zaprašila na podstrešju. Vendar jo moja dedek in babica še vedno imata in nedolgo nazaj se je dedek odločil, da jo popravi. In moram vam povedati, da se ji prav nič več ne vidi, da sem se usedla na njo. Nadaljujemo pa z mešano vokalno skupino XP iz Slovenskih Konjic, ki je nastala po zimi leta 2007. Prepevanje druži 11 mladih, 6 deklet in 5 fantov, ki se dvakrat tedensko pod vodstvom umetniškega vodja Mitje Kranca dobivajo na vajah. Aplavz poslušalcev je za njih največje plačilo in spodbuda za nadaljne delo. Ime zbora XP izhaja iz besede eksperiment, saj se je zbor sestal zgolj projektno z natančno zastavljenim ciljem. Ker je ta poizkus tudi uspel, so z delovanjem skupine nadaljevali. V svoje delo vlagajo svoj prosti čas in svoja sredstva. Dejavno sodelujejo na raznih kulturnih in občinskih prireditvah, pevskih revijah in tekmovanjih zborov. Novembra 2010 so sodelovali tudi na tekmovanju odraslih pevskih zborov in vokalnih skupin, od Celja do Koroške. Tekmovalo je 10 zborov in vokalnih skupin Štajerske in Koroške, svojim programom so osvojili srebrno plaketo. Nastopili so že tudi na TV Slovenija in TV Maribor, izjemoma pa nastopajo tudi ob raznih drugih priložnostih. V mesecu februarju 2012 ob kulturnem prazniku so prejeli Prešernovo nagrado za leto 2011. 2. marca 2012 so imeli slovesnostni koncert, na katerem so predstavili tudi njihovo prvo zgoščenko, torej vokalna skupina XP in Konjiški valček. Uživajte! Ob vznožju zelene Konjiške gori, prijazne Konjice leži. Skoz mesto se vije travinja lahno, grad stari se tvega v nebo. Jeseni, ko sadje tišina oko, razlina se pesem povsod. Veselo vse dni, se klopotec vrti, a grozdje v škavcah zori. Konjicah je lepo, ko jablane cvetu, cvetu, ko gora zeleni, zeleni in polje rumeni. Najlepši pa je čas, Čričkom milim glas, se v škavcah oglasi, oglasi, trgate vse hiti. Konjicah je lepo, ko jablane cvetu, cvetu, ko gora. Najlepši pa je čas, ko čličko mili glas, se v škavcah oglasi, oglasi, trgate vse hiti. Tal eksperiment jim je pa dobro rato, kaj ne? Od Konjiškega valčka, ki predstavlja naš prelep slovenski kraj, pa k državnemu naslovu pesmi in sicer Slovenski valček, ki pa ga izvajajo sicer slovenski muzikanti, ki pa so več v tujini kot pa doma. Začetki ansambla segajo v leto 1965, prvo zasedbo so sestavljali Janez Klanšek, Ivo Zupančič, Andrej Smolej, Franc Korbar in Vili Kralj. Pevka je bila takrat legendarna Danica Filipič. Že takoj na začetku so igrali poklicno v tujini, saj je bila ta glasbena zvrst po zaslugi pionirja Slavka Avsenika zelo popularna. Glasbeno pot so si utirali predvsem na nemško govorečem področju Evrope, bili pa so tudi v Ameriki in Afriki. Z imenom Das Original Oberkainer Sextet so bili 4 leta na turneji z znanim avstrijskim voditeljem Mojkom in njegovim Senikom Godcov.
Čez 5000 nastopov je za njimi nekaj milijonov prevoženih kilometrov, posnetih pa že čez 40 nosilcev zvoka. Ker igrajo veliko izven naših meja, jim na žalost manjkuje časa doma v Sloveniji, pa vendar jih pod imenom Slovenski muzikantje pozna marsikdo od vas. Oglejmo si jih in prisluhnimo skladbi Slovenski valček. Čisto slovenski smo bili sedajle, Slovenski muzikanti plus Slovenski valček, ja, ne moramo si pomagati, nadaljujemo pa z ansamblom Naveza, ki je s svojim delovanjem začel leta 2007, najprej kot ansambl je začel kot trio zasedba, v kateri so bili člani ansambla Bojan Fras, Matija Čehter, Jure Mlinšek. Leta 2009 pa se jim je pridružil še četrti član ansambla Tadej Lužnik. Ansambl se je v svojih letih udeležil razno raznih festivalov, med katerimi so Graška gora, Poje in igra, Cerkvenjak, Dolenske toplice, Festival Vurberg, Ptujski festival, Slovenska polka in Valček. Mnoge izmed festivalov pa so fantje kronali z lepimi uspehi. Ansambl danes deluje kot klasični trio z diatonično harmoniko in pevcem. Igrajo pa v vsej Sloveniji, občasno pa odidejo tudi preko meja, ki razveseljuje tudi na svojih nastopih. Ansambl je do sedaj izdal že 3 zgoščenke, na katerih so besedila in melodije prispevali različni tekstopisci in glasbeniki. Posneli so tudi kar nekaj videospotov, Bojan, Mitja, Jure in Tadej se bodo še naprej trudili, da bodo ustvarjali lepe melodije, ki sežejo do srca poslušalcev. Kljub številnim nastopom in zasluženemu dopustu so fantje našli čas in posneli novo pesem, ki jo lahko slišite na njihovi spletni strani ali pa si jo zaželite na kateri od slovenskih radijskih postaj. Polka Njen topel pogled je avtorsko delo Roka Žlindre, ki je ustvaril melodijo in aranžma, ter Matjaža Vrha, ki se je podpisal pod besedilo. Tole novo polko si boste zagotovo kmalo lahko ogledali v oddaji Polka je kraljica, ki jo vodi naša simpatična Pija Lana Turnhar. Vendar Polka je kraljica, ampak Valček je pa vsekakor kralj, zato bomo prisluhnili njihovi prelepi pesmi Še te ljubim. Uživajte! Sanj imam še v spominu,
gospa si zviste dni obljubila. Pred oltar stopila si v najlepšem cvetu. Lepa si, šepnil tiho sem ti. Blagoslov vseh darov od Boga sva dobila. Ko povila sva prvo ditece, a življenja pač ni brez bolečin gorja. Čas iztrma, pot do ciljev je želja. Tudi ko temno nebo zaječi, v bolečini in so zahrad rekel bi, da te še ljubim, kot takrat sem te. Dokle sva živa, ne loči na juniče. Sva prvo ditece, a življenja pač ni brez bolečin gorja. Čas iztrma, pot do ciljev je želja. V bolečini in so zahrad rekel bi, da te še ljubim, kot takrat sem te. Dokle sva živa, ne loči na juniče. Da te še ljubim, kot takrat sem te. Dokle sva živa, ne loči na juniče. Še te ljubim in ansambelna veza smo si ravno kar ogledali, nadaljujemo pa z ansamblom Poet, ki predstavlja novo skladbo, tokrat predstavljajo nov valček z naslovom Sprehajam se. Melodijo in besedilo je napisal Igor Pirković, za aranžma pa je poskrbel harmonikar iz ansambla Poet Jože. Fantje so skladbo posneli v studiu Slovenski zvoki, ker za odlično zvokovno podporo skrbi Bojan Lugarič. S to skladbico tudi zaključujejo njihovo drugo zgoščenko, na kateri bo kar 12 skladb. Izšla bo ob 5. obletnici delovanja ansambla. V letu 2015 jih tudi čaka veliko dela, saj pripravljajo tudi velik koncert z zanimivimi glasbenimi gosti, no mi pa si bomo gledali njihov video spot Fant s harmoniko, saj za nov valček v našem uredništvu še ni spota. Uživajte v ogledu. Tipke božal je nižno, kakor da mi zaljubljen je. In z občutkom je vlekel mi, ko da mu pomeni vse. Glasba nižna čutiča, z njega se
sil. Saj bil je brez skrbi, če tudi bolj skromno je živel. Ulica dom njegov, brat je prav si ljudje, in pa le glas bil so predano je srce. Ja, jaz samo upam, da fan s harmoniko ni slišal moje zgodbice iz otroških dni. Od poetov pa k spevom. Začetki delovanja ansambla Spev segajo v leto 2002 in ko se ozrejo nazaj, so z njihovim delom vsekakor zadovoljni. Vsako leto, vsak dan je nova priložnost in če si dovolj drzen, tudi nov izziv. Že od samega rojstva ansambla so imeli željo ustvarjati lastno glasbo, seveda ob pomoči strokovnjakov, glasbenikov, ki za njih pišejo besedila in tekste. Kdor pozna ansambl Spev, ve, da so besedila, ki jih prepevajo, bogata, smiselna ter ob kvalitetni glasbi povezana v zgodbo. Petčlanska fantovska zasedba gre za trio z diatonično harmoniko in štiriglasnim fantovskim petjem. Fantje radi igrajo na veselicah, obletnicah, državnih in drugih prireditvah, slovesnostih, porokah in radi so med ljudmi, ki znajo uživati. Tudi sami so taki, da jim druženje in zabava veliko pomenita. Zato se ob priložnosti, ko imajo vsi čas, odpravijo hribe ali pa se kako drugače sprostijo. Vsi so veliki ljubitelji narave in srečni so, da je njihova Šaleška dolina tako bogata z lepotami. Jaz pa verjamem, da njihovi Šaleški dolini obstaja tudi tako dekle, ki z veseljem kaj zapojejo. Prisluhnimo in oglejmo si ansambl Spev, Pev bi zate. Uživajte! Zamen bila si kot rosa na cvetu, iz usnic vapila ljubezen in srečo. Zdaj pa želel bi tebi zapeti
ljubezen je v meni. Kakor pred leti. Bil bi za te vse življenje, da bi k meni se vrnila, da bi s pismi jo priklical, čas, ki svaga zamudila. Bil bi za te vse življenje, da bi k meni se vrnila. Bil bi za te sreča moja, da bi zopet me ljubila. Vračaš se k meni, več zgodbi nobeni, so prazne besede, ker ni te ob meni. Jaz pa želil bi tebi zapiti. Čas, ki svaga zamudila. Bil bi za te vse življenje, da bi k meni se vrnila. Bil bi za te sreča moja, da bi zopet me ljubila. Vse življenje, da bi k meni se vrnila. Bil bi za te sreča moja, da bi zopet me ljubila. Bil bi za te sreča moja, da bi zopet. Takole, dragi moji veseljaki, prišli smo do konca današnje oddaje. Upam, da ste uživali in se vidimo ponovno prihodnjo sredo ob 20:30 na najbolj veselem kanalu TV Veseljak. Do takrat pa vse lepo in nasvidanje. Pa zapomnite si, na harmoniko se ne usede. Nasvidanje! Vidno si želim, da bi plesal.